Živijo, ja, spet bomo nekaj o pisanju preteklosti. Zelo pomembna zadeva, ne? Ker danes tudi, na žalost nimamo takega spomina, da bi si vse zapomnili. Enostavno ne gre. Zelo malo ljudi na svetu je takih. No, in zato si stvari zapisujemo. Jaz seveda zadnjih, ajde, koliko, 3-4 leta, skoraj vse na telefon, ne. Prej pa smo imeli listke, še zmeraj večina ljudi uporablja listke ali pa beležke, kamor si zapisuje stvari. Za mene to nekako ne štima več, ker izgubim vse papirčke. Zato si zapisujem telefon, ampak ej, do tega je moglo priti skozi razvoj, ne. No, pa bomo danes pogledali, kako je to bilo. Torej, danes imamo snov. Na kakšno podlago so ljudje najprej pisali? Na straneh 22, 23 in tera 24. Ok. Zdaj, ljudje so seveda zapisovali na materiale, ki so jih našli v okolici, ne? Recimo, zato so pisali na kamen, na kosti, na les, na lubje, na živalske oklepe. Ja, recimo od želve, ne? No, Mezopotamci so pisali na glinaste ploščice, to je tole, kar imate vi v ozadju, seveda na mehko glino, ne, in potem so te ploščice dali na sonce ali pa žgali v pečeh. Nekatere ploščice, tiste prve, so bile debele in velike kot igralne karte, no, kasneje se je pa seveda tudi tu začel razvoj, ne, in so postale večje in tanjše in so jih zlagali eno na drugo. Zdaj, če se vsebina nadaljevala na drugi, so jih oštevilčili, kot mi številčimo strani v knjigi, ali pa so nekaj besed iz prejšnje plošče zapisali tudi na začetek druge. No, to je zelo podobno kot danes, če gledate videe na TikToku, pa je recimo prvi del, pa drugi del, ne, potem ponovadi na drugem je v začetku en zadnji del iz prvega dela, ne, da vemo, na kaj se navezuje. Egipčani so pisali na kamen, na stene templjev in grobnic. Se spomnite hieroglifa od zadnjič? No, to je to. Zdaj, v času prvih civilizacij je bil poklic pisarja eden najpomembnejših. In če si se želel naučiti pisati, si seveda moral v šolo, ne? In zato, da si se naučil pisati v tistem času, si rabil kar nekaj let, ne? No, in Grki in Rimljani so pa pisali na tole, kar imate v ozadju, in sicer na povoščene tablice, ki so jih uporabljali, ne boste verjeli, še v 19. stoletju, ne, 1800 in nekaj, ne. No, in pisali so tudi na kovinske ploščice. Zdaj, s čim vse so pisali, ne? Kateri so bili pripomočki za pisanje? Ja, jasno, na kamen so pisali z ostrim dletom in kladivom. Štemajzlin pravimo, ne. Na glinaste ploščice, to so tiste, ko smo prej gledali, so znake zapisali s prirezanim lesenim pisalom. No, na te povoščene in kovinske palice pa s kovinskim ali koščenim pisalom s prirezano konico, torej tako naostrili so, pa pol so škrabali not. Kitajci so seveda svoje pisanke pisali s čopičem in črnilom na bambusove trakove, na svilo in na kosti. Zdaj, zapise so shranjevali v arhivih in knjižnicah in knjige so imele celo svoje oznake. Nekatere knjižnice so bile zelo, zelo znane, ena najbolj znanih je bila v Aleksandriji v Egiptu, ki je imela velikansko zbirko knjig, ki pa je na žalost izgubljena, ker je knjižnica v Aleksandriji na žalost zgorela. No, in če smo že pri Egipčanih, zelo radi so pisali tudi na papirus. Že ime je podobno papirju, no, tudi material na prvi pogled izgleda podobno. Ampak če mene vprašate, v bistvu je zelo podobno koruzu, liči od koruze. Tako rumeno, tisto tako porozno. No, in zdaj, zelo težko je bilo seveda ves čas pisati na kamen in les. Zato so se lotili pisanja na papirus. No, in na ta papirus so lahko pisali samo na eno stran,
Zato so potem lepili liste enega po drugega in nastali so dolgi zvitki. No in na papiru so pisali s čopičem ali pa peresom iz trstike. Za pisanje so pa uporabljali črnilo, ki so ga pa izdelovali iz saj in iz različnih rastlinskih raztopin. No in uporaba papirusa se je iz Egipta potem razširila po celotnem Sredozemlju in uporabljali so ga do okoli leta 1000 po Kristusu. No, iz česa se dela papirus? Iz rastline, ki je na sliki. Ja? To je rastlina, ki raste ob bregovih reke Nil, torej reke v Egiptu. Egipčani so to rastlino uporabljali tudi za izdelovanje vrvi, za čovne, za pripravo jedi. Ne? No, in papirusovo steblo so najprej narezali na kose, potem pa so ta srednji del jedro narezali na tanke trakove, so izložili enega poleg drugega, potem so prečno, torej poprek, naložili drugo plast, potem so potem tolkli z lesenim kladivom, da bi se zalepilo. No in potem, ko so to udarjali, je iz tega iztekel sok, ki je deloval kot lepilo, no, in potem so seveda zadevo posušili, zgladili, ja, da ni bilo preveč grobo. Potem so še obrezali in ko je bila zadeva suha, so lahko pisali gor. V učilnici za zgodovino, ki jo že nekaj časa nismo videli, imamo primer papirusa, zadaj so slike gor iz Egipta. Tako da, ko se vrnemo, si jih lahko pogledate. No, slaba lastnost papirusa je pa seveda, da se dosti hitreje uniči, ne, skrha in potem je treba v bistvu prepisati ali pa ustrezno shraniti. V glavnem, ni to, da bi lahko cele dneve po rokah nosil, obračal, gledal, ne, ker se zelo hitro uniči. No, ljudje so pa izdelali tudi drugo podlago za pisanje in to je pergament. In sicer, ne boste verjeli, pergament je pa narejen iz živalske kože. Ne? V bistvu kožo so strgali iz kamna, najprej odstranili vse koščke mesa, nato so jo posušili na soncu ali dimu. In sredi prvega tisočletja pred Kristusom so to začeli uporabljati kot podlago za pisanje. No, ponavadi je šlo za telečjo, ovčjo ali kozjo kožo. In to so pripravili potem, kot smo rekli, za podlago in temu rečemo pergament. Pergament je dosti bolj trpežen, dlje zdrži kot papirus. Tudi pergament so najprej hranili v zvitkih, no pozneje so zvitke razrezali na liste in jih zlagali enega na drugega. In tako je nastal, temu so rekli kodeks. To je v bistvu prednik današnjih knjig. Torej kodeks je rokopisna knjiga iz dobe pred iznajdbo tiska. Ne? No in za pisanje na pergament so uporabljali peresa velikih ptic, recimo gosje pero, tudi pero laboda ali purana. Je pa bil pergament najbolj razširjen oziroma največkrat uporabljen v srednjem veku. No, v Južni Ameriki so pa živeli Inki. Ti niso razvili pisave, ampak so uporabljali zapleteno metodo beleženja podatkov iz glavne vrvi, z katere je viselo tudi 100 obarvanih vrvic. No in na ta način so v bistvu beležili in zdaj s tem so v bistvu zapisovali recimo število lam ali pa količino kmečkih pridelkov, približno kak naj bi se pa to bralo, imate pa zdaj v ozadju, gledajte, če je bilo 658 in bila to črka E, pa tak naprej, zelo zapleteno. Torej, od zgore na vzdol so delali različne vozle na različni oddaljenosti in potem so v bistvu s tem zapisovali določeno število, je pomenilo določeno črko. Ok, kaj imamo za narediti? Vaša naloga je, da še enkrat poslušate tole razlago ali pa seveda preberete v samostojnem delnem zvezku in rešite prvo vajo na strani 22 in drugo vajo na strani 23. Želim vam lep dan in
Се слышимо наследния терен.